Sniffing the bristle in me. Yeah, that's nice. Po slovenskem jeziku, darilo v italijanskem, lahko spremljate po svojem jeziku vsako knjižici. In svojem drugom. Kaj je lahko lepšega, kakor da se bratje in sestre zberejo na praznovanju rojstnega dneva? Drage sestre, dragi bratje, danes imamo priložnost, da se srečamo na praznovanju 20. obletnice, 20. rojstnem dnevu naše države. Prav je, da se na tem praznovanju zahvalimo nebeškemu očetu. Prav, kot smo zapeli, danes je dan, ki ga dal je Gospod. Hvala ti, Gospod, za ta dan. Prav je, da se zahvalimo za vse tiste vizionarje, ki so videli težnjo slovenskega naroda. Za vse tiste, ki so stopili v bran te mlade države, za vse tiste, ki so v tistih kritičnih dneh dali svoje življenje. Bog te živi, Slovenija, ker smo pa grešni, ki smo morda v teh dneh kar žalega storili sami proti sebi, drug proti drugemu, ali morda tudi v misli, kaj slabega misli v naši državi. Si vzamemo trenutek časa, premislimo, obžalujmo. Vsemogočnemu Bogu, imam bratje in sestre, priznam, da sem grešila, v misli, da se da bi nejami, mnogo dobrega opustila in slabega stvorila. Srdačno dobrodošli in herzlich willkommen. Tukaj se nahajamo, dragi skauti, na enem zelo pomembnem kraju naše šupije, bi rekel zgodovinsko najpomembnejši. Kajti tukaj spodaj je mesto, kjer je včasih bilo župnišče in pred tisoč leti najbrž tudi benediktinski samostan. In v tem župnišču je v 18. stoletju deloval in pa tudi pastoralno bil nazoč, slavni župnik Miklavž Kuzmič. Pa še jaz tri oznanila in sicer ne bi vas spomnil, ladja številka 2 straži od 11. do 1. ure, ladja številka 3 od 1. do 3. ladja številka 5 od 3. do 5. in ladja številka 6 od 5. do 7. ure.
Super. Bog blagoslovi ti jedi, naj nam telesna hrana pomaga tudi v duhovni rasti. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdanji kruh. Večer, skauti, mir in dobro, pače e bene. E, bravo. No, pa dvigni jadro. Jadro. Dan. Danes oddajmo pod geslom Veter v jadra, razprimo jadra. To je najno jadro, simbolnega pomena. Ker ste skauti, bomo prebrali današnje geslo tega večera s podnaslovom. Pa boste ponovili. Iz čez klanca, čez klance v Kančevce. Iz čez klanca, čez klance v Kančevce. V redu, Beni, odlično. Kaj predstavljava? Mi dva sva kukar ena stara skauta, babi in dedek. To je imaginarno, kukar da sva, čeprav nisva. Pa tu so Beni. Ma che ne vado bene va? No, ma fridi il partito! Veter lepo vleče. Ja. Ma to drago, od malo ostareli skavko. Ostareli je bez drago. Ne meni, da te čujem. Ješitem
partito. Viva!